Dobro dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Na ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti smo zelo zadovoljni, da sta bila danes na vladi sprejeta dva zakona oziroma predloga novel. Eden je zakon o urejanju trga dela, drugi je zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Oba sta nekako nastala skozi usmeritve, ki smo jih pripravili v začetku letošnjega leta. Na to smo šli na ekonomsko-socialni svet, kjer je bila ustanovljena, oziroma sta bili ustanovljeni dve pogajalski skupini. V kar 8 krogih pogajanj smo prišli do konsenza in kot veste, v prejšnjem tednu smo dobili soglasje na oba predloga. Kar se tiče novosti, ki prihajajo in začenjajo nekako pot, tudi v kratkem v državnem zboru, pri SPIZ-u gre za to, da si nekako obetamo lahko višje pokojnine in s tem tudi višjo socialno varnost. To gre tako za starostne pokojnine, kot za invalidske, družinske, vdovske, seveda za prihodnje upokojence. Druga zadeva, ki smo jo tudi, mislim, da razumno in dobro zastavili, je pa to, da se osredotočamo na podaljševanje delovne aktivnosti. In tukaj z nekimi pozitivnimi ukrepi, se pravi, da bodo tisti, ki se bodo odločili delati dlje, zato tudi ustrezno nagrajeni. Na ta način, se pravi, poleg boljše socialne varnosti, rešujemo tudi eno izmed večjih težav našega pokojninskega sistema in to je to, da imamo v tem trenutku med delovno aktivnimi v starosti 55 do 64 let relativno slab rezultat, primerjalno z drugimi državami in ocenjujemo, da s temi ukrepi, pa tudi nekaterih drugih zakonih, pa tudi kar se tiče operativnih ukrepov, lahko to v doglednem času, zamislili smo si prehodno obdobje 6 let, dejansko tudi dosežemo. Druga zadeva, ki je povezana pa z zakonom o urejanju trga dela, tukaj smo nekako pristopili k ukrepom, ki bi zagotovili hitrejšo aktivacijo, tukaj predvsem skozi boljši servis državljanom, ki ga mi zagotavljamo, tudi v sodelovanju z Zavodom za zaposlovanje. Od tu naprej tudi smo se osredotočili nekako na socialno varnost tistih, ki prejemajo, se pravi nadomestilo za brezposelnost, ki ga sedaj dvigujemo iz 350 na 530 evrov bruto, s tem nekako potegnemo usporednico, da ta ni nižji od trenutne denarne socialne pomoči. Nazadnje bi izpostavil enega izmed tudi ukrepov, za katerega ocenjujemo, da je dober, pozitiven in gre sicer za eno izmed zahtev, gre za slovenski jezik. Po preučitvi tega, kaj se nam dogaja, teh podatkov na zavodu, smo ugotovili, da so določene težave pri vključevanju tujcev nazaj na trg dela, enkrat, ko se znajdejo v težki situaciji. Ena izmed ključnih ovir je bila jezik in pri tem smo ugotovili, da če jim ponudimo to možnost, da lahko preko mehanizmov, ki jih imamo v 12 mesecih, omogočimo brezplačno upravljanje tečaja in na to tudi izpita na ravni A1, bodo deležni, lahko rečemo, več pozitivnih učinkov. Zagotovo je eden izmed teh, da jih lažje vključimo v ukrepe aktivne politike zaposlovanja, ki so zdaj za njih nekoliko nedosegljivi, lahko rečemo tudi nekako neuporabni, se ne uspejo slediti. Druga zadeva je pa tudi ta, da številni poklici v tej državi predvidevajo znanje vsaj osnov slovenskega jezika, ocenjujemo, da bojo s tem postali tudi bolj zanimivi za delodajalce. In širše, če pogledamo, s tem nekako tudi neko lažjo vključitev v družbo, tako ko grejo ne na zadnjih zdravnikov, če grejo morda na govorilne ure in tako naprej, mislim, da bo to pomagalo in gre za pozitiven ukrep. Trenutno je takšnih na zavodu približno 10%, kot veste, zdaj smo ravno kar prebili tisto magično mejo, imamo manj kot 70 tisoč brezposelnih in ocenjujemo, da bi lahko s tem ukrepom v prihodnjem letu na novo pomagali približno 4 tisoč izmed teh. Izvolite, vprašanje po TV, potem dnevnik smo tudi videli mogoče. Ja, najprej za upokojence, zanima me, kaj čisto konkretno to pomeni za povprečnega upokojenca. In pa za te spodbude, kaj recimo nekdo, ki bo delal 3 leta več, 5 let več, koliko se mu bo to dejansko poznalo. In pa za nadomestilo, gre za znaten dvig, zanima me, kakšen je učink na proračun. In to je verjetno z novim letom, ali kako bo. Drži. Hvala za besedo. Prva reč, se pravi, če nekdo dela dlje, kot smo rekli, 6
let je predvideno prehodno obdobje, tukaj govorimo o odmernem odstotku, trenutno za moške velja odmerni odstotek 57,25%, to je tisti odstotek, ki se uporablja pri preračunu pokojnine, se pravi vzamemo 24 najboljših let, izračunamo, koliko pripada in tukaj se izračuna pokojnina. V šestih letih bo ta odstotek za moške se izenačil z ženskim na 63,5%. Zdaj, se pravi, aktivacijo, s čim jo skušamo nekako dodatno stimulirati, ravno s tem, da dejansko si bo lahko vsak, v tem primeru, če bo recimo 3 leta dlje delal, če je že izpolnil pogoje za upokojitev, gre tukaj za najmanj 3 pozitivne, lahko tako rečemo, učinke na njegov status. Nekateri so dolgoročni, se pravi višji odmerni odstotek, recimo namesto 57,25 bo ta morda izhodišnji odmerni odstotek 60, 61, se pravi tam nekje do 63,5. Druga zadeva je to, da imamo ob izpolnitvi polnih pogojev eno rešitev, ki predvideva po novem, da bo ta deležen približno 3 dodatnih odstotkov na letni ravni pri obračunu pokojnine. Kaj to pomeni? To pomeni, da v 3 letih lahko pričakuje približno 9 odstotnih točk višjo pokojnino, preračunano bi bilo to tam nekje 12-15% višja pokojnina. Dodatno velja omeniti tudi dvojni status, o tem je bilo kar nekaj pogovorov, tudi izjemno, lahko rečemo, zanimiva usklajevanja so bila s tem v zvezi in tukaj smo za prva 3 leta nekako dvignili odstotek iz 20% na 40%, kar dejansko tudi ugotavljamo, da številni jih motivira, bodi se neka dolgotrajna, če rečemo temu, boljši socialni status, kot pa tudi trenutni. Na ta način si obetamo, da bo nek pozitiven učinek, ki bi ljudi stimuliral k temu, da ostanejo na trgu dela. Kar se tiče pa nadomestila, se pravi 350 na 530 evrov, naša ocena je, da bomo v prihodnjem letu za to potrebovali kumulativno gledano približno dodatnih 2,3 milijona evrov. Leto kasneje, pa zaradi nekaterih komplementarnih ukrepov, ki začnejo delovati, bomo lahko temu rekli nekako znižali izdatke na približno minus 300 tisoč evrov, leto kasneje na nekaj čez 2 milijona evrov. Gre pa za to, da si obetamo ravno teh ukrepov, ki so v zakonu o urejanju trga dela, da bomo jih lahko hitreje aktivirali, se pravi, ne bo se več moglo zgoditi, da bi nekdo morda zaradi preobilice dela ali kakorkoli že, dlje časa ostal brez klica, bodi si Zavoda za zaposlovanje, bodi si Centra za socialno delo, tudi glede na pilotski projekt, ki ga peljemo, je najbolje seveda, da pokličeta oba. Ugotovita, kaj je, kakšno je stanje v družini, ugotovita, kakšne ima nekdo plane, kakšne ima kompetence in ga potem v najkrajšem času na primeren način, ali je to socialna aktivacija, ali je to aktivna politika zaposlovanja, ali pa to neposredna zaposlitev, pripeljata nazaj, lahko rečemo, na trg dela in seveda tudi s tem v družbo. Izvolite Dnevnik, naslednje vprašanje. Klemen Košak, Dnevnik. Jaz bi v bistvu vprašal glede, danes je na odboru za delo koalicijske poslanske skupine so vložile en amandma, ki bi spremenil zakon o urejanju trga dela, da glede tega, katero službo lahko zavrne prejemnik denarne socialne pomoči. Pa me zanima, če poznate ta predlog, kakšno je stališče do njega, pa predvsem v luči tega aktualnega zapleta z socialnim dialogom. A gre taka sprememba na ekonomsko-socialni svet? Zdaj ta amandma težko komentiram, kot razumem je bil uložen strani ene izmed opozicijskih strank, vem, da je bilo kar nekaj govora na to temo, kar lahko rečem z vidika ministrstva zgolj ena malenkost, mi smo se že ukvarjali z in iskali določene rešitve na tem področju, ker smo ugotovili, da lahko v neki situaciji kdo pride v, lahko rečemo, v pat pozicijo. Se pravi, mi imamo po zakonu predvideno, da nekdo sprejme delo, seveda primerno delo. Primerno delo pomeni eno stopnjo izobrazbe nižjo. Pogovori, ki smo jih mi pripravili na strokovnem nivoju, so šli nekako, da bi do 2 stopnji šli lahko nižje in tako naprej, ampak predvsem za tiste, ki res dlje ostanejo, pa ne samo na zavodu, ampak dejansko dolgotrajni prijemniki socialnih transferjev. Kako se bo danes to zavrtelo, pa kot rečeno, težko komentiram, tukaj je uzde prevzela ministrica, je tudi v državnem zboru in zagotovo bo tudi na razpolago pozneje za kakšne komentarje. Pojasnjevalno, ja, na kratko. Tista amandma, ki ga imate vi v mislih, je res vložila SDS, ampak danes so pa
podoben amandma vložile koalicijske poslanske skupine. Pa me samo zanima, no, v bistvu ta zanimiv zaplet, ki socialni partneri zahtevajo, da grejo zakoni levice na kaj se zgodi, če recimo se spremeni zakon o urejanju trga dela prek amandmaja na odboru za delo. A to gre potem nekaj socialni skupine? Glejte, gre za naslednjo reč. Kar se tiče tem, ki se obravnavajo na ekonomsko-socialnem svetu, to je recimo zakon o delovnih razmerjih, se pravi neka razmerja, lahko se pogovarjamo o pokojninskem sistemu, se pravi te širše družbene teme. Ko pridemo pa v tisti amandma, tam se pa dejansko tiče dolgotrajnih prejemnikov socialne pomoči. Se pravi, gre za nekoga, ki je že dlje časa v neki situaciji, ko ne najde poti do trga dela, tudi ni več upravičen do nadomestil za brezposelnost in dejansko pride v neko, lahko rečemo, situacijo, ko ostane v reševanju institucij, kot je na primer center za socialno delo. Tukaj gre res za neke ukrepe, ki se skušajo zasnovati in se pripravljajo na način, da bi tistim, ki so že res dlje od trga dela pomaga, tako da za takšne teme ocenjujem, da ni nujna, se pravi, razprava na ekonomskem in socialnem svetu. Lahko pa rečem, da do zdaj, kar smo mi imeli, kolikor smo delovali na ekonomsko-socialnem svetu, tudi v okviru pogajalskih skupin, smo vse teme vestno odpirali, se nekako konstruktivno pogovorili in tudi zaprli. Zagotovo pa takšna reč, odvisno kaj se bo danes zgodilo, mi smo nekako, lahko rečemo, stalno tudi v stiku z njimi in vkolikor bo bodi si izražena neka želja, da se o tem pogovorimo ali pa bi želeli, bodo želeli dodatna pojasnila, bomo mi to seveda tudi zagotovili. Še kakšno vprašanje? Če ni vprašanj, hvala lepa, hvala državnemu sekretarju in še naprej lep uspešen dan. Hvala vam, naslednje.